Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Časi so zahtevni in naše duševno zdravje je na eni izmed največjih preizkušenj v zgodovini človeštva. Če nismo duševno zdravi, ostanemo tako rekoč brez vsega. V angleškem časopisu The Guardian je bil 1. januarja 2021 objavljen članek z naslovom Antidepressants use in England source as pandemic cuts concealing access. V članku je navedeno, da v Angliji beležijo rekordno uporabo antidepresivov. Več kot 6 milijonov Britancev od približno 68 milijonov prebivalcev potrebuje to vrstno pomoč, kar je že skoraj 10%. Kakšno je stanje v Sloveniji? V letu 2019 je po navedbi v žurnalovem članku tovrstna zdravila potrebovalo že 7% slovenske populacije. V novembru 2020 je bil na stranih RTV Slovenija objavljen zaskrbljujoč članek z naslovom Rekordna rast porabe antidepresivov med epidemijo. Tudi podnaslov ni nič bolj obetaven. Aprila 2020 je bilo izdanih za 21% antidepresivov več, kot enakega meseca lani, maja kar za 41% več. V primerjavi z aprilom in majem 2010 gre kar za 73 in 88% povečanje. Dejstvo je, da nas sedanja situacija inicira, da vzamemo svoje življenje v svoje roke in začnemo s procesom prebujanja svoje notranje moči. Moj današnji gost je zdravnik, psihiater in psihoterapevt, profesor dr. Borut Škodlar, predstojnik Centra za mentalno zdravje Univerzitetne psihiatrične klinike v Ljubljani in izredni profesor na medicinski fakulteti, ki je svoje raziskovalno delo usmeril v raziskovanje psihoz, samomorilnosti in povezave med duševnimi boleznimi in duhovnostjo. Profesor dr. Škodlar je psihiater in psihoterapevt psihoanalitične in eksistencialno-fenomenološke usmeritve. Njegova glavna zanimanja so fenomenološko raziskovanje različnih duševnih stanj od psihotičnih, anksioznih in depresivnih do duhovnih in mističnih. Med njimi tudi posebej samomorilnost. Kaj in kako doživljajo ljudje, ki imajo samomorilne težnje, namere in tako naprej. Duhovno-kontemplativne prakse, meditacija, joga, čuječnost, molitev in tako dalje. Spoznanja, ki izhajajo iz filozofskih in religioznih tradicij, kako jih prepoznati in prevesti v sodobne psihoterapevtske kontekste. Iz fenomenoloških raziskav in hermenevtike kontemplativnih praks, iz zgoraj omenjenih tradicij, kako torej iz tega oblikovati in zastaviti psihoterapevtske metode in strategije, na primer za pacienta s psihotičnimi motnjami. O slednjem je več pisal in pripravlja s kolegom filozofom tudi knjigo. Počaščen sem, da se je odzval mojemu povabilu profesor dr. Borut Škodlar. Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Kot sem povedal v napovedniku, z menoj izjemen gost, profesor dr. Borut Škodlar. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Ja. Sedaj je kar zanimiv čas. V svojem delu, v svoji praksi se zagotovo soočate s številnimi izzivi. Kakšne so mogoče tiste najbolj prevladujoča stanja, recimo, a je to anksioznost, a je to depresija, ali so to psihoze? Ja, zdajle je čas, ki je za vse nas in seveda za številne ljudi, ki so mogoče v ranljivejšem obdobju ali se jim kakšne druge stvari še dogajajo v življenju, dodatno težko, kaže se pa predvsem v stanjih tesnobe, anksioznosti, hujše, kjer se res ljudje težko znajdejo, težko spopadajo, soočajo, težko preživljajo to iztirjenost iz enih običajnih tokov, te nezmožnost običajnega druženja, se tudi skozi to uravnavanja svojih čustvenih stanj pa stisk, kar se posebej pri mladih kaže, kjer to toliko bolj čutijo in pogrešajo. Zelo pogost simptom je nespečnost, recimo, in to, da se človek težko prepusti spancu, temu, da izskrbi in bremen dneva pluješ v eno sproščenost pa spanje. To so najpogostejše, potem pa sledi seveda izčrpanost, depresivnost, resna utrujenost, tako izgorelost, tako da so to gotovo najpogostejša stanja, s katerimi se ljudje spopadajo. Kako v bistvu vi pomagate ljudem, recimo, Poleg klasičnih zagovarjate tudi določene duhovne aspekte tehnike, čuječnost, meditacijo, jogo, molitev tudi. Kaj recimo mogoče svetujete svojim varovancem?
Torej, v prvi vrsti se mi zdi pomembno, da človek lahko svojo stisko izrazi, da najde eno mesto, en prostor, kjer lahko to, kar mu je najtežje, tudi pove, izrazi to. In rečemo temu psihoterapevtski, osnoven okvir, možnost. Potem seveda, ko se pogovarjamo, kako doseči to, da se lahko umirim, da razbremenim teh stisk, da lahko strese, ki so lažje prenašam, da lahko stiske, napetosti, včasih sam sabo, včasih v družini, včasih s kakšno drugo težavo, ki jo imam, takrat pa seveda iščemo skupaj pravzaprav povsod, od preprostih sprostitvenih metod, ki so že doma v človeštvu davno pred psihoterapijo, ki so doma v psihoterapiji, pa seveda tudi vse metode, strategije, načini, ki jih poznajo tudi duhovno-religiozne tradicije, ki so dolgo časa z nami oziroma so dolgo časa že in nabrale skozi ta stoletja in tisočletja toliko enih znanj pa z možnosti, da je to pravzaprav nekaj, kar se samo po sebe ponudi, kar ljudje sami od sebe tudi že iščejo in jih v tem potem spremljam, skušamo najti tiste načine, ki so najkoristnejši in najbolj pridejo človeku prav. In zato je tako pomembno tudi, da nekdo, ki pride ali ki se v tem znajde, da sam tudi išče. Ne gre za nekaj, kar bi jaz recimo sam od sebe nekaj imel zelo posebne neke načine, ampak je zelo pomembno, kar je že človek sam mogoče v preteklosti, mogoče iz svoje okolice posrkal in prakticira. Predvsem se mi zdi pa pomemben, da omenili ste čuječnost, meditacijo, jogo, molitev, to so take zelo uveljavljene metode in pomembno pri vseh njih je, da jih človek res ponotranji in vadi. Ni dovolj jih samo poznati, ni dovolj vedeti o njih, tudi veliko teorije ne pomaga, če ni prakse zraven, če ni to, da se res lotijo, da res vsak dan sproti preizkusijo, delajo na tem in potem tudi je rezultat, če tako rečemo, tudi je res učinek. Katere recimo motnje psihične, psihološke pa recimo s katerimi metodami lahko določeno bolj, mogoče ste kaj raziskavo tukaj delali kakšno ali pa recimo imate kakšne izkušnje vaše? Ja, mislim, nekako psihoterapevtsko gledano, se človek, moramo ugotoviti dinamiko njegovo, ne gre samo za neke simptome, kot bi bili prej omenjena tesnobnost ali pa nespečnost, depresivnost mogoče. Te se lahko pojavijo pri zelo različnih strukturah ali pa nekih osebnostnih konstelacijah ljudi in pravzaprav je treba ugotoviti to dinamiko v ozadju in razbrati pri človeku, in glede na to se potem določene metode bolj uveljavljajo ali pa bolj pridejo prav, so lahko koristne človeku. Tako da se ozremo tudi na to neko dinamiko v ozadju, kot omenjeno, izkušnje človeka, ki jih ima lahko zelo različne, od bolj travmatičnih in težkih do mogoče ugodnejših skozi dosedanje življenje, kar tudi pogojuje to, kakšno bo njegovo neko izhodišče, ko se bo lotil stvari. Ampak nekako te metode so pa pravzaprav jih prilagodimo glede na to, kar če vzameva meditacijo kot eno tako metodo. Zagotovo je pomembno za ljudi, ki so precej zaskrbljeni, ki so mogoče nagnjeni k temu, da iščejo v njih zgodbah, razlagah, teorijah, tudi mogoče psihotičnih izkustvih, torej, ki imajo več tega. Pri njih je zelo pomembno, da tako prizemljujoče, utelešene načine vadijo, da se res posvetijo in vadijo stik s telesom, stik s čustvi, da ne odplavajo preveč, da niso tem preveč neke mogoče dolgotrajne, tako odprte v neke teme,
nad vsakdanje, če tako rečemo, in da se ne lotevajo kakšnih daljših vizualizacij in podobnih, ker jih lahko pač to preprosto preveč odpelje od tega neposrednega doživljanja. Tisti, recimo, ki imajo pa več te stabilnosti, pa večjo zmožnost ostajati tukaj, si pa lahko tudi drugačne vaje in pa drugačne vaje lahko tudi zelo prav pridejo, koristijo. Pomagajo, ne? Pomagajo, ja. Je pa tudi pomembno, da delamo na omejujočih vzorcih, načinih vedenja, obnašanja, ne? Torej, da pomagamo človeku, da ozavesti, ne, stvari, da se z njimi sooči, da poglobi tisto realnost, ali mu to koristi, to delovanje ali ne, ne? In je to tudi v psihoterapiji pomembno področje, ne? Ja, tako. To je pravzaprav ključno v psihoterapiji, da človek ozavesti svoje običajne vzorce, nize odzivanj na stresorje, na neke zunanje okoliščine in da jih prepoznava, ja, točno, da jih ozavesti. Da je lahko pravzaprav v njih, torej da je lahko skozi ponavljanje, ki je itak neko taka, pravzaprav ves čas to počnemo, ponavljamo stvari in da ob tem ponavljanju vključuje zmožnost opazovanja in s tem tudi zmožnost torej spremembe. Da lahko, da dobim ta prostor notranji, v katerem lahko tudi drugače se odzovem in tudi drugačen program odigram, in vedno istega. Da ne ponavljamo skozi eno in isto, ne? Tako. Odlično. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj izjemen gost, profesor dr. Borut Škodlar. Pogovarjava se o stiskah tega časa, kako pomagati, Borut, fenomenološke raziskave, hermenevtika, to vas zanima, kako v bistvu te kontemplativne prakse iz teh tradicij starodavnih, povezati v bistvu v ta čas in kako tudi potem pomagati z raznimi psihoterapevtskimi metodami, tudi za paciente, recimo z psihotičnimi motnjami. Ja, fenomenološke raziskave so in raziskovanja, ki niso samo raziskovanja v akademskem smislu, ampak so zelo neposredna, lahko takšna, da s človekom skupaj, ko se prebijava skozi njegove doživljanja, stiske in znanja potem, ki se naberejo iz poznavanja pri večjih ljudeh, teh istih izkustev se združujejo. Skratka, gre za raziskovanje res neposrednih izkušenj, torej na kakšen način, prej sva omenila anksioznost, tesnobo, na kakšen način to doživim, kaj pomeni biti človek, ki to doživlja, kaj pomeni, kako se počutim v tem, kakšne se mi težave tudi kažejo, kako pogledam na svet, na sebe skozi to. In na ta način, to vrstno raziskovanje je zelo bogate ugotovitve že prispevalo tekom zgodovine psihiatrije in psihoterapije in tudi v zadnjem obdobju tudi so pomembna nova spoznanja, posebej na področju psihotičnih motenj in tistih mogoče najbolj oddaljenih od vsakdanjega doživljanja, pa vendar, če spoznamo, kako človek to doživlja, se mu lahko zelo približamo, oziroma se on potem tudi čuti v tem razumljen, slišan in lahko začuti tudi eno skupno človeškost, skupno jedro, ki ga imamo vsi in s katerim se lahko tudi med sabo povezujemo. Torej niso zaradi tega toliko osamljeni in toliko drugačni, kar se lahko pogosto in se pogosto počutijo. In iz tega izvira tudi psihoterapevtsko delo. Iz tega se lahko pomemben napaja psihoterapija in ravno to v zadnjem času smo precej napredovali, če tako rečem, in precej novih možnosti odprli. To je odlično, ja. Eden redkih ste najverjetneje psihiater, psihoterapevt tudi, ki ste odprti za to, tako da sem navdušen. Tako da, ko je bilo le več takih ljudi, da ni samo tista medikamentozna terapija, pa se niti ne vzame časa za človeka, ampak samo tele tablete, tole bom dala, antipsihotika, antidepresiva, anksiolitike in to je to. Ja.
Je pa res, da je tega, mislim, da se gotovo psihiatrija v tem smislu zelo odpira tudi in so časi, ko bi bilo samo tako, da so samo zdravila in da bi jih ni več. Ne? Vemo, da se zdravila lahko zelo pomemben in z dobrimi učinki vključijo v celovito zdravljenje, ampak celovito zdravljenje vedno vključuje več kot to. Ja. Tako je, da je ta celostni pristop. Ne? Tako. Človeka gledamo kot celostno bitje, ne? Ki je v bistvu na večjih ravneh. Tako. Ja. To je zagotovo. In v to smer gre stroka in gre tudi zdravljenje posameznih težav in motenj. Odlično. Kaj pa samomorilnost? Zdaj je ta porast depresije, ne, ki lahko v skrajni fazi pripelje tudi do samomorilnih misli. Ne? Kako v bistvu pomagati tem ljudem? Ja, samomorilnost je nekaj, kar spremlja človeka, seveda, odkar človek je. In je ta zmožnost, ali kako ne rečemo, ta možnost, da končam svoje življenje, da iz enega nezadovoljstva, iz enega občutka, da je prazno, da je polno trpljenja, da je ta svet en hladen prostor, v katerem je človek vržen v samoto, kot je izrazil en fant pred časom. To je gotovo nekaj, kar, kot rečeno, spremlja človeka skozi vsa obdobja. Če pa obdobje težje in če je več stiska, ne, kot smo v zadnjem času, zagotovo že z tega, ker smo res vrženi stečajev skupaj enih stvari, ki so nam bile prej samoumevne, na katere smo se lahko naslonili. In to pri mnogih, posebej mladih, je tudi, jih pripelje do tega roba, ko rečejo, zakaj še živeti, ali pa kaj je tisto, za kar bi zjutraj vstal, kar bi imel smisel zame. Tako da ta porast, seveda, ali pa ta prisotnost samomorilnosti je nekaj, na kar moramo biti pozorni in moramo prepoznavati. Je pa seveda hkrati tudi težko pristopati, ali pa to, ker človek, ki obupuje, kar je neka predstopnja samomorilnosti ali pa nekaj, kar spremlja samomorilnost, ko človek obupuje, se nekako zapira. Raven s tem, če vidi zadnjo ali pa edino možnost v samomoru, pomeni, da drugje ne išče več toliko možnosti. In zato moramo biti toliko bolj pozorni. Saj vemo, da ljudje pred razmišljanjem, pred poskusi samomora in opozorijo lahko in tudi pridejo po pomoč ali pa se ozirajo k drugim ljudem. Vprašanje je, koliko naletijo ali pa koliko v tem, ko hkrati tudi ne odprejo, ne povejo vsega, koliko jih lahko zaznamo. Tako da to je en tak izziv suicidologije, izziv tega res velik in danes, ker so ljudje vsi v stiski, ker je tega tako veliko, je mogoče težje zaznati to, težje opaziti. Kdo je res v stiski, je pa malo bolj ogrožen med vsemi, ki so v stiski. Ki je bolj resnično, ne, potrebuje neko profesionalno pomoč. Točno to, in neko. Tako da je to hkrati tudi nek apel, poziv za vse nas, da smo tudi kot prijatelji, svojci, v katerih sodelavci, kjerkoli se znajdemo v drugem, da zaznamo to in da mogoče povabimo k pogovoru, usmerimo k pogovoru, mogoče opozorimo še koga druga, ki je temu človeku morda bližje, da se zajame. Manjka nam tega stika, ne vemo, skozi je bila pa izolacija, pa ne se družiti, pa ne to, ne. In ljudje pač pogrešajo to. Mi smo socialna bitja, mi smo družabna bitja, ne. In zaradi tega verjetno tudi tak porast, ne. Ljudje so sami. Točno to, točno to. Po eni strani so odnosi en ključnih uravnavalcev naših čustev, saj tudi sprožilcev za močne čustva, taka in drugačna, ampak hkrati, kako se pomirimo. Pomirimo se, ko se spet čutimo z nekom blizu, z nekomu, komu lahko zaupamo, nekomu, kjer lahko to, ali pa s komer gremo samo preprosto na kavo ali pa na šport, ampak vendar je to tako. In je bilo po eni strani zaradi
tega so bile stiske večje, ker je bilo tega manj, pa hkrati je to tudi priložnost, da vidim človeka, če je v stiski, če se z njim vidim, srečam v živo, ga lahko začutim skozi telefon, skozi računalnik, veliko težje. Težje, ja. Torej, sočutje je zdaj pomembno, da smo sočutni do človeka, ki je v stiski, da začutimo tisto njegovo rano stisko, ga sprejmemo v tej bolečini in mu pomagamo in rečemo, da ni nič narobe z njim, samo trenutno je v neki fazi, ko pač je za njihov nadol, bova rekla. Tako, absolutno. Pa da pridemo v stik, da smo lahko tudi, da to sočutje tudi lahko pokažemo in da ga drugi začutijo. Tako je, torej smo zdaj res na eni taki prelomnici, bi lahko rekli, ko dejansko se odloča, ali bomo šli na en tak višji nivo, če greva še zdaj malo v to sfero duhovnosti, ali bomo pa spet, kot so pretekle civilizacije, potonili v lastno temo. Torej zdaj se odloča in je v bistvu odvisno vsakega posameznika, kaj bo izbral. Ker vemo, vsak ima svobodno voljo, se lahko pač odloča, seveda pa so te odločitve pogojene z nekimi preteklimi izkušnjami, z nekimi preteklimi vzorci, čustvi, kaj je človek pač doživljal. Tako da, kaj vi čutite, mislite, a smo že dovolj zreli, da gremo naprej? Ja, to je dobro vprašanje. Zdaj, rekel bi tako, da je tale čas pokazal, kako se različen odzovemo. Mislim, da je za mnoge bil ta čas, ko so se več spraševali, poglabljali, tudi stvari odpirali pri sebi, skratka, recimo, bili nekako bolj ozaveščeno ali bolj polno, bolj z nekim duhovnim aspektom, tudi, da je tega bilo torej pri nekaterih ljudeh več. Druge ljudi je pa ta stiska tako vrgla v večjo nestrpnost, razrvanost, tako da so bili pravzaprav nekako toliko bolj nekako v njihovih harih, da se je ta dimenzija bolj odmikala. Tako nekako, in se mi zdi, da je to tudi predvsem v tej drugi skupini tudi privedlo do tega, kar opažamo v družbi, ko je en tak velik porast pravzaprav nestrpnosti med nami, ko tako je drugi nekak nevarnost in je v kategoriji onih drugih, ki so ravno nasproti temu, kar jaz predstavljam, to je ena taka primarna odziv, primarna obramba, nekako narediti en polarizacijo. Jaz sem za to, ti si za to. In s tem smo absolutno v veliki dualnosti in konfliktnosti, ampak to je kakor malo lažje pol neko dobiti eno kontrolo, en pregled. Seveda je pa to na nižji ravni, to je nižja obramba, če tako rečem, to je nižji nivo, manj zrel nivo odzivanja na stisko. In žal, ne vem, če smo lahko optimistični, ker je žal tega toliko veliko, da ti ljudi, ki pa bolj čutijo, da smo skupaj in da smo povezani in da skupaj rabimo iti naprej, ne vem, če niso bolj v manjšini ali preglašeni vsaj strani teh kričečih množic in dialogov, ki niso dialogi, ki so bolj samo jaz proti tebi in so pravzaprav na nivoju enega kreganja. In tega se mi zdi, da je žal veliko in da je tega v porastu. Bova nadaljevala, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije, z menoj izjemen gost, profesor dr. Borut Škodlar. Ja, časi so zahtevni, ta čas nas inicira, tako kot smo že povedali, ampak vendarle, kaj pa lahko sedaj naredimo? Torej, katere so tiste tehnike, pristopi, kar lahko tudi ljudje recimo sami doma izvajajo ali pa mogoče kakšno usmeritev, kje lahko to recimo najdejo tudi? Ja, zdaj, seveda, kako se umiriti, to je tako vprašanje, ki je za vse naš velik izziv. Zdaj, ko smo mirni, lahko mirno govorimo o tem, kako se umiriti, ko nas preplavi nekaj, ko smo na adrenalinu, tako in predvsem, ko smo iztirjeni, takrat je vse kar. Takrat nas lahko vse iritira, celo vaja za sprostitev nas iritira. In si mislimo, to vse skupaj nič ne pomaga. Raven za to,
kar tako na prvi nasvet je zelo dolgočasen, ampak je edini, ki res deluje. Torej, če ni vadbe, katerekoli prakse, katerekoli metode, ne bo učinka takrat, ko jo rabimo. Ja. Ker takrat, ko smo že itak malo razrvani in stirjeni, bomo rabili nekaj, kar poznamo, kar naše telo pozna, kar naše čustveni odzivi poznajo, da lahko malo pomaga. Tako. In zdaj najbolj osnovna in nujna tako referenčna točka je telo pri sproščanju. Torej, če uspem nekako zajeti svoje telo v to, ne si bo kot eno preprosto hojo, sprehod, ampak to, da res grem iz glave, iz misli, iz tega, kar me skozi pravzaprav, tudi če ni to primaren vir, nas pa potem nacepijo te misli in skrbi in nas potem dodatno. Skratka, iz misli, iz tega zgornjega nadstropja našega je treba nujno spustiti se in razširiti, zato ker s tem bomo dobili možnost uravnavanja. Ne moramo uravnavati v glavi, ne moramo z misli napadati in to se samo dodatno zapleta. Se zaciklamo. Kup primerov tudi njih duševnih stisk, ki temeljijo na tem zapletanju. Tako da to zagotovo moramo razširiti. In dobiti dihanje, recimo, je en tak najosrednejši, bi jaz rekel, vstop v telo, v čustvo. Globoko dihanje. Ja, zavedanje dihanja, to, da lahko na dihanju tudi, če sem samo pozoren na to, da sred ene tesnobe diham plitko, diham bolj napeto, če sam sprostim, če zadiham s trebuhom, da aktiviram prepono, da lahko prsni koš razširjen in da to spremljam, to je lahko. Če to lahko, recimo, da hodim in to naredim, to je zagotovo vstopenca v mirnejše počutje. In tudi vse vaje, ki so, ne si bo od čuječnosti do sprostitvenih ali pa bolj zahtevnih meditativnih praks, vse vključujejo dihanje. Torej, telo, dihanje sta osnova. In vsaka vaja, ki človeku, tudi če gre za to, da se usedem in pijem čaj, ali da grem na sprehod, kot že omenjeno, ali da se lotim ene telesne vadbe, ali da se preprosto usedem, pa da to vključim zraven. Ampak, kot rečeno, ne samo, da to probam takrat, ker sem že iztirjen, ampak da to delam tako, da si to vsak dan vzamem. To je. In to so, okrog tega se lahko stke ogromno takšnih preprostih vaj. Nisi bo, da imam pred sabo eno sliko, rožo, svečo, in da samo ostanem v tem in z dihanjem in telesom bo pri veliko ljudeh lahko pomenilo eno malo sprostitve. In to res naredim tako redno. Tako da, potem pa seveda, če ima človek kakšno ali molitev, ali pesem, ali nekaj, kar ga kakšno mogoče stvar, ki jo rad počne, ne si bo ročno delo, ne si bo nekaj, da pospravi ali da naredi, kar rad nariše mogoče, tako nekaj, da res da preusmerim, kot rečen, iz te velike miselne preokupacije, miselnih zapletanj, tuhtanj, ker pogosto, prej sva omenila nespečnost. Kaj je problem nespečnosti pri mnogih ljudeh? To, da se ne morejo od teh miselnih enih skrbi, da res lahko. In gospod pred leti je rekel tako fajn, je rekel, da proba zvečer skrbi na nočno omarico odložiti in zaspati. Gre težko na nočno omarico, ker skozi skačejo v glavo nazaj, če tako rečem. Podivjani ja. Ja. Monkey mind, ne pravijo. Tako, to skakanje, ki je potem že samo se zapleta. In da si rečemo, da ne morem rešiti, ali pa da se ne morem z mislimi, ker misli so neskončne oziroma možnost dvoma je neskončna, zato moram tudi se od tega odmikati. In če lahko, zato sem to omenil, večerno tuhtanje in zapletanje v misli, če se lahko z nekimi preprostimi vajami in načini prej umirim in najdem način, da se umirim, bo tudi to divjanje misli in uma zvečer
manjše in bom lažje zaspal. In če se lahko mogoče skozi eno naravno gibanje pa telesno aktivnost še tudi telo nekoliko zmatram, nekoliko najdem eno naravno utrujenost, bo toliko lažje zaspati. Kaj pa recimo meditacije z mantrami, recimo, ne? Mantre so zelo močna duhovna praksa, lahko tudi, če kakšna beseda, pa izkušnje na to temo. Ja, mantra je pač tisto zvočno in pomensko vračanje k enim preprostim, običajno kratkim besednim zvezam ali pa nizom besed, ki imajo, pomembno je tudi, kakšno je moje stališče, verjetje, naravnanost do tega, če to z enim dobrim, pozitivnim v tem smislu, tudi načinom prakticiram, je to seveda ena preizkušeno učinkovita metoda. Pomembno se mi zdi, da je človek pri tem, da se s tem dobro spozna, na to s tem tudi pozanima in da to z nekom, ki mu pri tem pomaga ali pa ki ima več izkušenj, da se mogoče ne zaplete v neko, včasih ko je nek učinek, mogoče enega, včasih celo samo pomiritve večje ali pa tudi mogoče kakšnega drugega pozitivnega občutja lahko prestraši. Tako, vedno je pri teh praksah pomembno, da jih vadimo, sploh če so takšne bolj recimo zahtevnejše, da jih vadimo z nekom, ki to pozna, pa ki bo znal potem tudi presoditi in spremljati naprej, ali pa presoditi, da je mogoče nekaj, kar je premočno pa prezahtevno za nekoga, pa da najde tisto, kar mu je res blizu, ker vaja ne rabi biti zahtevna, da je dobra. Tako je. Najboljše stvari so preproste, pravijo. Prav tako, ja. Včasih so tako preproste, da jih zato ne delamo, ker so preproste in iščemo zapletene. Tako, na šum hoče vse zakomplicirati. Ja, točno to. Ja. Zanimivo. Jaz sem transcendentalno meditacijo recimo začel, kjer je tudi vključuje mantro, greš v sproščeno alfa stanje. Mogoče še kaj o teh možganskih valovih, da poveva, kako je recimo alfa, teta, delta je pol globok spanec brez sanj, teta je že na pol, dostopaš do podzavesti, recimo hipnoza recimo lahko tudi, pa tako. Beta, ko smo zdaj budni, aktivni. V takem običajnem stanju. Ja, absolutno naša možganska aktivnost se odziva na to, kako in lepo pokaže, kdaj lahko v eno mirnejše stanje in ravno zato so dokazali, da so ta stanja učinkovita tudi na ravni možganskega delovanja in s tem celovitega delovanja človeka. Ja, profesor dr. Metka Ravnik je bila tudi gostja, ona je raziskovala tudi učinke meditacije, recimo na izražanje genov, vemo, da danes epigenetika je zelo pomembna. Na epigenetski ravni, to so tudi tako dokazi. To za tiste mogoče, ki malo dvomijo, pa za vse pravzaprav, da gre res za povezanost, da so res telesno, čustveno, duševno in duhovno povezane. To vse smo mi in to vse nas deluje in vemo, da lahko ena raven vpliva na drugo in da lahko tudi težave za ene se projicirajo v drugo. In to prepoznavati, to je tisto, kar je tudi naloga ene dobre psihoterapije in dobre medicine. Tako je, da človeka res obravnavamo na tej celostni ravni, kot duhovno bitje, ki ima pač izkušnjo v tem telesu, ki ima seveda čustva, ki ima ki ima misli, ki ima vse ostala telesa, in da pomagamo v bistvu, da spet najde ta globi pristni stik sam s seboj. Ker ljudje so se zdaj izgubili. Tako, svojo celoto. Tako je. In je pač ta čas dejansko tak, da so izgubili ta globi pristni stik sami s seboj. Kdo sploh oni so, kaj si sploh želijo v bistvu živeti. In mogoče psihoterapeut tudi jih lahko tukaj pomaga v smeri, mogoče, da se spomnijo, kaj so radili, ko so bili majhni, ko so bili otroci, da jih spet peljemo mogoče v tisti čas, ko so bili radostni, ko so bili veseli. Tako, to so poznane ali pa to v dobri psihoterapiji iščeš te vitalne moči, ene pristne interese kot
nosilce, ja, potem tudi, ko se iščejo rešitve za hujša, težja stanja, v katerih se človek znajde. Lahko znajde, ne? Ja, zelo zanimive tematike, tako da res hvala, profesor dr. Borut Škodlar. Bilo mi je včasih veliko veselje, da ste se udeležili snemanja in da sva lahko posnela nekaj zanimivega za naše gledalke in gledalce. Hvala za pogovor, je bil prijeten in vabilo. Hvala. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami. Hvala vam, ker ste. Hvala, ker gledate to oddajo. Ohranjajmo visoko vibracijo v teh prelomnih časih.